Vlada Mira Cerarja je v 10 slovenskih mestih pripravila 18 stanovanj za migrante. Gre za službena državna stanovanja, kamor nameravajo nasliti migrante, ki so dobili azil. Azilantom namenijo tudi novo opremo, javni razpis pa je bil objavljen na državnem portalu javnih naročil. Iz razpisa je razvidno, da bo večina za kuhanje dobila steklo-keramične plošče, pralni stroj do 5 kg, barvni televizijski sprejemnik z diagonalo minimalno 81 cm in podobno. Objava podatkov pa je med prebivalci sprožila ogorčenje. V Dravogradu so tako zahtevali izredno sejo občinskega sveta. Stanovalci stanovanskega bloka Murski Soboti pa so s posebno peticijo proti naseljevanju azilantov sporočili, da nasprotuje odločitvi vlade Republike Slovenije glede nastanitve azilantov. Peticijo so poslali v Državni zbor Republike Slovenije v kabinet župana Murske Sobote in na naslov mestne občine Murska Sobota. Po dostopnih podatkih so prebivalci Murske Sobote zaprosili še za dodatno pomoč pri rešitvi problematike. Pri tem so se obrnili na Evo Irgl, predsednico Komisije za peticije ter za človekove pravice in enake možnosti. Za pomoč so prosili tudi poslance Slovenske demokratske stranke. Po naših podatkih bo Komisija za peticije ter človekove pravice in enake možnosti, ki jo vodi poslanka Irglova, peticijo uvrstila na eno od prihodnjih sej.